dan za besedo ponovno in gledajte, če mi pogledamo samostojna Slovenija, je nekako bila pogojena z razvojem politične situacije v Evropi, z ustanovitvom Evropske unije. Neodvisna Slovenija je postala možna šele tisti trenutek, ko je Evropa prešla iz zbirke sovražnih držav, ki so se občasno med seboj uskovale, v neko povezavo držav, ki gradi skupno evropsko prihodnost. S tem se je odprla možnost držav, manjših držav, da v takem svetu obstajajo, da v takem svetu eksistirajo in da v takem svetu tvorno sodelujejo. Zatega je evropska dimenzija bodočega predsednika po moje izrednega pomena, ki predstavlja Slovenijo tudi navzven. To se pravi, jaz pričakujem, da bo bodoči predsednik med našimi evropskimi partnerji užival ugled in bo sposoben z njimi tvorno sodelovati in pojasnjevati probleme, ki nastopajo kot majhna država, zastopati bo tvoren glas v tem predsedstvu, v tej skupnosti evropskih narodov. Če ne bo tvoren glas v tej skupnosti evropskih narodov, potem seveda je nekako naravno, da pričakujemo predsednika, ki se je v evropskih institucijah dokazal, ki je v evropskih institucijah delal, ki je bil v evropskih institucijah aktivn in ki je preko teh institucij si pridobil tudi ugled med tako v Sloveniji, kot tudi od zunaj. Za nas je za Slovenijo je to izrednega pomena. Poglejte, če mi se spomnimo geostrateških razmišljanj evropskih velesil nekaj stoletij nazaj, potem boste vi videli, da so bili tvorbi neke neodvisne Slovenije izredno nenaklonjeni. Šele Evropska unija je tista, ki nam je tvorbo samostojne države omogočila. Jasno je, da recimo še Versajska mirovna pogodba in tudi mirovni dogovori po drugi svetovni vojni so jasno onemogočali slovensko samostojnost, kljub temu, da so ambicije takrat že obstajale. In zato je ta evropska dimenzija predsednika znotraj evropskih forumov, da se lahko z ljudmi na evropskem nivoju ustrezno pogovori prijateljsko dogovori, da se je v teh dokazal, da je dokazal evropsko usmerjenost naše države, svojo in s tem, ko postane predsednik naše države, meni se to izredno pomembno. Mi se moramo, recimo, jaz se dobro še spomnim osebno, recimo, iz srede 90-ih let, ko sem bil povabljen k britanskemu zunanjemu ministru, takratnemu Douglasu Hurdu. Prvo, kar me je vprašal, don't you think that Slovenian independence violates the Versailles Treaties? To je bilo prvo vprašanje, ki ga mi nastavil. In jaz mislim, da na tako vprašanje mora bodoči predsednik ekskatega jasno in glasno odgovoriti. Stvari v Evropi so se spremenile, mi imamo novo Evropo, mi smo del nove Evrope, in jo mora, seveda, če to hoče jasno povedati, jo mora tudi potem predstavljati. Torej, to je lahko oseba, ki se je v evropskih institucijah z svojim delom dokazala, ki v teh institucijah uživa ugled in takega predsednika Slovenija mislim, da nujno potrebuje.